Poletni dober večer. Tokrat bo ura v programu televizije Vaš kanal namenjena županu, ki vodi občino, ki jo poleg vseh naravnih in kulturnih danosti še posebej zaznamujejo. Petelin, konji, smučarski skoki in seveda dolenjski posebnež. Radko Luzar, župan občine Šentjernej, dobrodošli pri nas. Ja, lepo zdrav vsem gledalcem vašega kanala in pa seveda našim občankam in občanom občine Šentjernej. Uvodoma bova ta najin pogovor usmerila nekoliko v bližnjo preteklost. Vaš prvi štiriletni mandat je zaključen, z izvolitvijo na lanskoletnih lokalnih volitvah ste začeli drugi. Kako bi ocenili prva štiri leta županovanja? Ja, prva štiri leta županovanja so bila naporna in nova zame. Ocenjujem jih kot uspešno, seveda ni pomembno, kako jaz ocenjujem, ampak kako ocenjujejo naši občani. S ponovno izvolitvijo so pač verjetno zadovoljni z mano in z mojim delom, tako da ocenjujem, da je bilo uspešnih štiri leta. Veliko se je v tem prvem mandatu dogajalo, veliko se je gradilo. Skratka, vi ste večkrat dejali v pogovoru za našo televizijo, da vse, kar počnete z občinsko upravo, počnete zato, da bi nekako dvignili nivo kakovosti življenja v Šentjerneju za vse občanke in občane. Ja, res je tako. Sej, zato smo pravzaprav plačani, če bi tako rekel, zato smo tam, da dvigujemo kvaliteto življenja. Kvaliteta življenja pa pomeni, da smo aktivni in delovni na vseh področjih, tako kot infrastrukture, kulture in še vrsto drugih stvari, ki jih pač se morajo dogajati v občini. Nekaj najbolj ključnih projektov se bova malce osvežila, obudila v tem prvem štiriletnem mandatu. Izpolnili ste svojo obljubo, takratno, da rečem, volilno obljubo. Največja naložba prejšnjega mandata je bil izgradnja novega vrtca. Ja, res je. To je bila obljuba in to je bila največja investicija v mojem mandatu. Se pravi, faza 1 in faza 2 vrtca z 10 in 8 oddelki. To smo uspešno realizirali in v zadovoljstvo pravzaprav vseh, posebno pa naših najmlajših, ta vrtec je res Šentjernej potreboval in sem vesel, da smo vsi skupaj uspeli in prišli do konca in realizirali ta projekt. Kakšno je trenutno stanje v vrtcu? Kakšno je počutje? Kar nekaj mesecev je minilo od slavnostne otvoritve. Tudi predsednik države je bil poleg. Ja, res je tako. Počutje je zelo dobro. To pa ocenjujem po temu, ker naši malčki nočijo v šolo in je, mislim, da jih 17 letos podaljša v vrtcu. Skoraj en oddelek bo še v vrtcu ostal. Bo to zadostovalo za potrebe predšolskega varstva v prihodnje, kako kaže? Ja, za bližnjo prihodnost bo dobro. Je poskrbljeno za leta naprej, pa je vprašanje, ker v občini imamo več otrok, več ljudi se priseljuje v občino. Z tega imamo tudi seveda potreba po vrtcu, bo še naraščala, tako da verjeten bomo mogli iskati v mogoče 5 ali pa 10 letih še kakšne dodatne rešitve za varstvo otrok. Zanimivo je, ne, da v zadnjih letih se opaža to povečane število prebivalstva. Torej, ljudje prihajajo v vašo občino. Kje vidite razloge, da se odločajo, da pač se preselijo k vam? Razlogov je kar nekaj, se pravi, so delovna mesta. Potem kraj je lep, industrija je taka, ki je okolju prijazna. Mislim, da največja stvar je pa ta pravzaprav bližina avtoceste Ljubljana-Zagreb, tako da je zelo dobra povezava in pozicija Šentjerneja. Glede na to, da preden ste postali prvi mož občine Šentjernej, ste bil eden bolj uspešnih gospodarstvenikov, menedžerjev, torej prihajate z gospodarstva, še vedno ste, kolikor vam čas dopušča, vpeti v vaše uspešno podjetje. Ne čudi, da druga največja naložba je bila ureditev industrijske cone Šentjernej.
Ja, res je to in jaz sem ocenival, da najbolj pomembna so delovna mesta v občini ali pa posebne v lokalnem okolju, v manjših krajih. To pa pomeni to, da mladi ostanejo doma, da so domači strokovnaki, da si delo in posel poiščejo v domači občini, ker to je bodočnost. In če so delovna mesta, je tudi zadovoljstvo občanov čisto drugače, če se spomnimo nazaj leta krize ali pa še v začetku 90-ih, kako je to bilo, da so delovna mesta ključnega pomena za vsako občino. No, če kar tukaj še malo ostaneva, vi ste si zastavili zelo konkreten cilj, da boste v tem prvem mandatu odprli toliko in toliko delovnih mest, da pač, ker kot ste dejali, ne, ugotovili ste, da je pomembno, da domači ljudje lahko ustvarjajo dodano vrednost doma. In na polovici mandata ste to številko že presegli. To smo si zadali slogan, nekak moj način dela je, da si postavimo neki cilj in k temu cilju sledimo. Potem se okoli teh 100 zaposlenih, ki je bilo bolj take hipotetične narave, se začne govoriti. In kar se govori, se na koncu tudi uresniči in seveda ta številka je presegla, to je tudi, ker je bila konjunktura v podjetništvu, tako da smo te številke presegli. In sem prav ponosen in tudi zahvala vsem našim podjetnikom, ki so ta cilj posvojili, vzeli za svojega in se trudili, bili uspešni na tujih trgih, domačih trgih in tako, da je gospodarstvo zdravo in uspešno. V kakšni gospodarski kondiciji je v tem trenutku občina po vaši oceni? Glejte, po naši oceni mi smo pravzaprav ocenjujem v dobri kondiciji zaradi tega, ker imamo kar veliko število, mi imamo čez 350 SP-jev, DO-jev. In so to manjša podjetja. Manjša neko je tudi družinskih, ne? Družinskih, tako. In ta manjša podjetja so prilagodljiva, se znajdejo, če pride kriza, se hitro prilagodijo in če pogledamo nazaj v letu 2009-2008, ko je bila kriza, pravzaprav niti eno šentjernejsko podjetje ni propadlo ali pa je išlo iz krize z dobro kondicijo in ta dobra kondicija je pa narekovala, da je bil tudi zdaj, da se ta podjetja naredijo še korak naprej, investirajo v nove prostore v industrijski coni in se razširijo, ker so zdrava in dobra. Torej svetla prihodno, svetel pogled na področju gospodarstva. V minulem mandatu dolg čas vama absolutno ni bilo, to so tudi naši gledalci lahko spremljali v naših informativnih oddajah vseh teh 4 letih. Ampak ena zgodba je bila, ki je kar precej po moji oceni zaznamovala mandat, to pa je bilo ukvarjanje, kako rešiti problematiko občinskih prostorov in kje bo občina in njene strokovne službe. Ja, to smo imeli en tak pravzaprav zaplet in reševanje te problematike. Pač smo ta rešitev prostorov uspešno izvedli odkup od slabe banke, tako da smo zdaj lastniki 2/3. Ena tretjina nas čaka še v naslednjem letu. In seveda se je stvar rešila in tudi zdaj imamo še, če veste, je bila tudi ena rezervna lokacija takrat in tudi tisto smo v fazi odkupa, tako da prenovimo plani prenoviti jedro Šentjerneja na dolgi rok, tako da idej in projektov ne manjka. Torej, o tem bova tudi nekaj bolj konkretno v nadaljevanju rekla, ampak odkupovali pa ste tudi zemljišča za potrebe parkirnih mest, pa še za druge dejavnosti, skratka, v bistvu nekako razvojno ste te svoje investicije usmerjali. Ja, zdaj, glejte, če občina ni lastnik prostorov, ne more nobenega projekta pripraviti in prvi odkup je bil pravzaprav zemljišča,
ker je bila gramoznica zasuta s pepelom in mi smo morali to vsako leto sanirati od odpadkov in to je bila velik strošek občine in na koncu smo se odločili, da to odkupimo. In teh 6 hektarov bo namenjenih zdaj ali za šport, za neke druge dejavnosti. Poleg tega smo odkupili tudi prostore za parkirne prostore v Šmarju pri pokopališču in pa osnovna šola Orehovica, kjer je potreba parkirnih prostorih, da ljudje ne pustijo avtomobile za cesto in pa seveda, kjer je pa šola, gre pa za varnost otrok, pa staršev, udeležencev v prometu. Ljudje radi rečejo, da neko ogledalo kraja, kamor prideš, ali pa tudi celotne občine, lokalne skupnosti, je tudi to, po kakšni cesti se pripelješ. Ne? Torej, vlaganje v cestno infrastrukturo je bilo kar zajeten zalogaj. Je bil zajeten zalogaj, seveda, to je tudi pri vseh občinah in vsi župani imajo podoben problem. Občina Šentjernej mora vzdrževati nekje 200 km cest in cestišč, tako da tega dela pravzaprav ne bo zmanjkal. Vsak si pa želi seveda dobro cesto, urejeno cesto in to korak po korak, odsek po odsek rešujemo. In enkrat bolj uspešno, enkrat manj uspešno, je pa seveda tudi v planu za naprej kar nekaj preplastitev in ureditev cestišč. Zelo ambiciozno ste z ekipo krenili v nov mandat. Dobrih 7-8 mesecev je že. Pa kljub vsemu verjamem, da bo vaše občanke in občane zanimal odgovor na naslednje vprašanje. Zakaj se je Ratko Luzar odločil ponovno kandidirati in uspešno še 4 leta voditi občino Šentjernej? Ja, težko vprašanje. Ja, bila sta pravzaprav dva razloga. Prvi razlog je bil ta, da so župani, mislim, občani me nagovarjali na vsakem koraku in želeli, da podaljšam županski mandat, vsaj za en mandat. To je bilo res kar velik pritisk. Ta drug del pa je bil pravzaprav, da zaključim zastavljene projekte. Ta zastavljen projekt je bil prenos koncesije na lastno podjetje, ki je trajal zdaj traja tri leta. Zdaj jaz sem bil prepričan, da bo to koncem mojega mandata se to uredilo, pa se pač ni in je potem bila odločitev in želje tudi občanov, da to nadaljujem, da se ta projekt uspešno realizira in ugodno reš za našo občino. Če kar tukaj nadaljujeva, torej to je pomemben projekt. Tukaj so se zelo kresala mnenja. Tudi v sami kampanji je bila to ena ključnih točk vseh vaš kandidatov. Kakšno je stanje v tem trenutku? Torej, občinski svet je potrdil odkup koncesije, ampak kaj dobijo občani od tega, da pač bo to zdaj lastno podjetje? Skratka, če malo obrazložite to stanje, ki je v tem trenutku. Ja, glejte, jaz sem z ekipo smo analizirali, pa tudi dalj smo potem z zunanjim izvajalcem analizirati pravzaprav matematiko tega odvajanja in čiščenja. Ne? In pač po vseh analizah se je izkazalo, da je, če gremo v lastni režiji z lastno ekipo, je to cenejš varianta. Gre za prihranke. Vemo, da je ta koncesija bila podpisana za 35 let. Se pravi, za 30 let bi mogli mi plačevati pravzaprav več koncesionarjev, kot pokažejo kalkulacije ali pa kot plačujejo sosedne občine. In zaradi tega seveda je bila želja, da ali ceno znižemo, prilagodimo, ali pa seveda gremo po svoji poti. Zdaj žal z strani koncesionarja ni bilo volje konstruktivnega sodelovanja.
Tako da vse zadeve so se preselile potem na sodišča, pa na pravnike, ki vsako vejco, peko, pogodbe in tako naprej razčiščujejo in ta zadeva se vleče zdaj že pravzaprav 3 leta. Ste optimist, da se bo zaključila v našo korist? Ja, ta zadeva je že pravzaprav zaključena v našo korist. Mi moramo zdaj samo tehnično prenos narediti in ta prenos bo narejen zdaj po dopustih. Pričakujete, da bo to za občane kakovostnejša usluga, boljša rešitev? Glejte, zdaj za občane nekje bo isti strošek, ne bo pa stroška se strani občinskega proračuna, ki je še dodatno subvencioniral stroške čiščenja in odvajanja. In to bo ta prihranek v občinski proračun. Kaj bomo s temi sredstvi, seveda idej ne manjka, je pa prav, da se svojo čistilno napravo, pa se svojo to dejavnostjo, da smo mi gospodar. Naj povem, da na Dolenjskem je 19 čistilnih naprav in vse te čistilne naprave upravlja komunala Novo mesto, kjer smo lastnik edino našene in mi želimo tudi, da je ta enoten sistem, da je dolgoročno, da skrbimo in vlagamo nazaj v infrastrukturo, ker vemo, ta privatni kapital ima druge želje po dobičku in seveda čim manj vlagati v infrastrukturo in tako naprej, da to je ta odločitev. O nekaterih pomembnih naložbah bova zdaj le še malce se dotaknila bolj podrobno, ampak se vi veste, ne, prihajate iz gospodarstva, ste odličen vrhunski gospodarstvenik, menedžer zdaj v vlogi župana, konec koncev tako iz tega, kar ste povedali, tudi vodenje občine razumete kot uspešno vodenje podjetja. Ampak poleg dobrega načrtovanja in vsega planiranja je odločilen faktor uspešnosti, to se boste verjetno strinjali z menoj, denar. Prva pol leta letošnjega leta je za nami. Kakšne finančne kondicije je občina? Spominjam se, ko ste začeli svoj prvi mandat, ko sva imela podobno oddajo v prvem letu, ste povedali, jo, občina je v katastrofalni finančni kondiciji. Verjetno danes temu ni tako. Ne, danes temu ni tako. Seveda, ko sem prejel mandat, je bilo veliko zapadlih računov, ki so se prenesli v naslednje leto. Sedaj mi vse svoje obveznosti plačujemo na rok, to je rok je 30 dni, tako da tukaj nimamo težav z likvidnostjo in z delovanjem občine. Občinski proračun je približno 8,3 milijona evrov in to so pač sredstva, s katerimi moramo upravljati in čim bolj racionalno početi, tako kot vsi počnemo doma ali po svojih podjetjih. To, da sem pa vrhunski menedžer, pa to pustimo, nemam rad teh nazivov, ker to ni res, ker so še veliko boljši od mene in bolj uspešnejši in tako da. Ja, je pa seveda občino, pa gledam malo tudi iz gospodarskih strani, to se pravi, vsi se moramo obnašati tako kot doma, da s tistem denarjem, ki ga imamo, smo realni in ga čim bolje izkoristimo za projekte in uprit občine in občanov. Ja, skromnost je nekako vaša vrlina, že odkar vas poznamo, konec koncev vi pravite, dejanja ne govorijo, ne pa Radko Luzar o sebi, drugi ne ocenjujejo. To ste samo potrdili. Država in občine nikakor ne pridete skupaj. Tukaj ste na dveh bregovih že kar nekaj let. Ja, to imamo kar težave. Seveda mi si želimo več sredstev, več povprečnine, ampak niti to ni največ problem. Problem je to, ker država občinam nalaga veliko, naprimer, kompleten vrtec, oskrba za starejše, del šole in veliko stvari je, ki so
ki so obveznosti občine, ne pa za to dodatnih sredstev. In tukaj smo v konfliktu z državo, no zdaj upam, da bo nekaj več poprečnine, se pravi, da gre pa za to, da zakaj manjšim občinam več denarja? Zato, da Slovenijo enakomerno razvijemo po celotnem območju. Se pravi, če dobije ves denar Ljubljana ali pa večino denarja Ljubljana, je to centralizacija, pomeni, da se naši ljudje selijo v prestolnico in to ni dobro za Slovenijo in za na dolgi rok tudi za naše ljudi. Eden od projektov, ki so za vas prioritetni za letošnje leto in v prihodnjem letu, torej v tem bližnjem obdobju, je tudi nadaljevanje gradnje komunalnega omrežja. Kje je zadeva v tem trenutku? Ja, zadeva je v trenutku, da ta faza, prva faza nad 2000 PE-jev je skončana, je v zaključni fazi, zdaj pride pa druga faza projekta, je pa mi imamo čez 50 zaselkov in vasi. Zdaj to vse komunalno opremiti, komunalno urediti je pa ogromen zalogaj. Tukaj računamo tudi na pravzaprav enostavnejše rešitve, male čistilne naprave, skupinske čistilne naprave, rastlinske čistilne naprave in polno je možnosti. Ampak seveda brez pomoči države ne bo šlo, ker ta faza, druga faza, bo bistveno dražja, kot je bila prva. Če hočemo to urediti tako, kot od nas zahtevajo. Tudi nek časovni rok je postavljen, če se ne motim, ne, glede tega urejevanja. Ja, ta časovni rok se je premaknul do 2025, je treba to nekako urediti, pa sem prepričan, da to ne bo mogoče po celotni Sloveniji. Važno je pa to, da mi to odvajanje in čiščenje in to urejanje konstantno počnemo z tistimi proračunskimi sredstvi, ki jih občina ima. In to pomeni, da bomo lažje prišli enkrat do konca, drugič pa tudi poskrbeli za svoje okolje. Nekoč ste mi dejali, da v vaši občini je veliko različnih priložnosti na različnih področjih. Tudi naš največji naftni trgovec je prepoznal občino Šentjernej za priložnost in bo gradil plinovodno omrežje. Ja, res je, to je en projekt, ki si ga pravzaprav želimo, celotna občina, to je plinifikacija s zemeljskim plinom občine Šentjernej, se pravi, iz glavni vod gre v bližini avtoceste, mi moramo pa teh nekaj kilometrov voda potegniti do občine. Seveda treba merilno regulacijsko postajo narediti in tako naprej. Ta projekt zdaj traja že nekje dve leti, se pravi, je gradno dovoljenje pridobljeno, izbrani koncesionar, to je Petrol. In to bo pa sočasno zgradne z hidravličnimi izboljšavami, tako da v tem trenutku je komunala kot vodja projekta je razpisala že za izvajalce, razpis je zunaj, tako da upamo, da bo do te sezone ta plin prišel v občino, kar pomeni pa približno 40% nižje stroške za kurjavo. Tudi občina je priključena na to, že zdaj na to omrežje bila, zdaj bil sicer ta iz rezervarjev plin, zdaj bo pa zemeljski in bo to 40% cene, što so prihranki za nas in seveda pa še za obrtnike, pa tudi za posamezne občane. Torej vidite, zopet se obnašate kot dober gospodar. Ja, se moramo, zato smo tam. Cestna infrastruktura, kar nekaj konkretnih stvari se bo dogajalo oziroma se dogaja letos in prihodnje leto.
Ja, mi smo že takoj po volitvah smo naredili katalog projektov po celotni občini. Mislim, da jih je več kot 100, kjer so občani prepoznali, kaj je treba po katerih vaseh. In velik del je seveda cestna infrastruktura in zdaj gremo korak po korak tam, kjer je najbolj nujno, najprej se lotimo dela, to pomeni, kjer gre pravzaprav za varnost, pa za zamaške prometne in tako naprej. Ja, je pa zdaj nekaj projektov je v fazi, to je Dolenje, Stara vas in pa Vrbovce z enim delom ceste in pa Orehovica še ta šolska pot, da se dokonča. Omenili ste malo nazaj, da je načrt posodobitev središča Šentjerneja kot nekega upravnega centra občine. Kaj konkretno? Lahko že kaj izdate ali so stvari še v idejni zasnovi? Stvari so v idejni zasnovi. Zdaj v centru je ena karakteristična zgradba, to je bivša Majzlova gostilna, kjer smo se pač skupaj z svetniki odločili, da občina, pravzaprav naše lastno podjetje, odkupi to stavbo in s tem prične revitalizacijo jedra Šentjerneja, obnovo jedra. Vemo, da vsak kraj mora imeti dušo, pa srce kraja mora nekje biti in to je center. Mi smo imeli v lanskem letu arhitekturne delavnice z fakultete za gradbeništvo in te študenti, ki so od drugod prišli, so to prepoznali, videli, nam dali polno idej. Zdaj pa je čas, da to realiziramo in seveda, če nismo lastniki, ne moremo niti se na noben projekt prijaviti, niti financirati, tako da mi moramo biti v zgled. Tudi ta profesorca je rekla, poslušajte, gospod župan, sem vi ste odgovorni pa občina, da ohranite kulturno dediščino in te stavbe. Ne čakajte, da bo to privatni kapital, privatni investitor vam to storil. Glejte, ta stavba in center je prepoznan, da to morate narediti in to je pač treba. Nekaj podobnega, kot je tudi novomeški center je preurejen in je to prav lepo, trg je čist druga podoba in moramo malo te zglede prenesti še na našo občino. Tudi v vašo občino. Ta prvi del bova zaključila še z eno temo. Velikokrat poudarjate in tudi danes ste omenili, da nova delovna mesta pomenijo med drugim tudi to, da ostajajo mladi, ki si pač pridobijo znanje z izobraževanjem izven občine, da se imajo potem možnost, da se vrnejo nazaj. Pa bi vas vprašal, kot župana, kako ocenjujete, kakšne pogoje imajo mladi, da ostanejo, da recimo začnejo delati, da morda ostanejo tudi tako, da si načrtujejo potem družino, skratka, da neko svojo življenjsko in karierno pot nadaljujejo pri vas v občini. Ja, to je velik izziv, ne samo za našo občino, tudi za Slovenijo. Vemo, koliko imamo bega možganov. Glejte, dobri študenti ali pa, ki končajo šolo, si želijo izziva. In ta izziv iščejo ali v dobrih domačih podjetjih, ali grejo pa ven. In če bomo mi ustvarjali, mi moramo ustvarjati dobra delovna mesta, zahtevna, tehnološko, razvojno in potem jih ta stvar potegne. Mi moramo do take točke priti, da bomo nazaj privabili naše ljudi ali pa naše strokovnake. Ker pa vemo, da brez strokovnakov ne gre ne gospodarstvo, niti država, niti in to je nekak bi mogla biti strateška usmeritev. Mi smo se to lotili na občino nekak po svojih močeh. Tudi ta podjetja, ki so zdaj v industrijski coni, ki investirajo, so lahko rečem visokotehnološka, tako da upam, da pri nas dobijo delovna mesta, dober kader, da je to njim izziv in tukaj je bodočnost, če hočemo
biti uspešna občina. In znova potrditev, da občina Šenterna je občina priložnosti tudi za mlade kadre, ki prihajajo. Dobro, toliko zanimivih tem, ki sva jih odprla županom v prvem delu. Še kar nekaj jih bo v nadaljevanju, nikamor ne odhajajte, zelo hitro bomo nazaj. Ja, hitro smo nazaj, kot smo obljubili, spremljate oddajo Županova ura, z nami Ratko Luzar, župan občine Šentjernej. Pridružila pa se nama je v studiju tudi Elizabeta Košnjan-Gegič, programski vodja kulturnega centra Primoža Trubarja. Dobrodošli, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Župan, jasno, tisto začetno vprašanje, preden opravimo pogovor z gostjo tokrat. Zakaj ravno Elizabeta Košnjan-Gegič? Elizabeta je vodja našega kulturnega centra, ki uspešno deluje in letos, prav letos ima 19. avgusta ima 10. obletnico in se mi zdelo prav, da je to, da je Elica današnja gostja. Dobro, lepo izhodišče, spoštovana Elizabeta, gostja župana Ratka Luzarja, pa bi kar nadaljevala tukaj, kjer je pač nekako župan naj že upeljal v ta del. Prvih 10 let delovanja beleži ustanova Kulturni center Primoža Trubarja. Kaj to pomeni za Šentjernej in okolico, širšo Dolenjsko? Ja, naš kulturni center pokriva področje, jaz kar temu rečem, eno ruralno površino med Krškim in Novim mestom. Že od samega začetka se trudimo biti blizu ljudem. Zato odpremo vrata res vsakomur, ob vsakakršni uri, da si lahko eno kulturno dobrino privoščijo. Veliko dogodkov, ki se pri nas odvijajo, prihaja iz strani samih ljudi, samih občanov ali pa iz sosednjih občin, tako da je naša naloga res, da dvigujemo kvaliteto življenja v kraju in širše. In v teh 10 letih lahko rečem, da nam je res dobro šlo. Ja, kulturna zagnanost, da tako rečem, v Šentjerneju je zelo na visokem nivoju. Društev je kar nekaj 10, ki so zelo aktivna. Ne? Ja, Šentjernej ima dolgo kulturno tradicijo in samo oktet, recimo, ima več kot 50 let delovanja. Godba več kot 100 let delovanja. Torej je Šentjernej kulturni kraj, pa ne govorimo samo o samem kraju Šentjerneju, ampak tudi vseh ostalih vaseh naokrog, ker se tudi po vaških središčih dogajajo dogodki, imajo svoje pevske skupine, Vrhpolje, recimo eno tako naselje vas, kjer je veliko dogajen in to in zaradi tega, kar kulturni center danes stoji, imajo priložnost predstaviti tudi ostalim. In naj povem, da se kulturni dogodki naših društev dobro obiskani ravno zato, ker želimo pokazati drugim, kaj znamo, kaj smo se naučili in eno tako prijetno druženje pripraviti. Delno ste že povedali, pa kljub vsemu, vsaka kulturna ustanova si s programom, ko začne delovati, prva desetka je torej za vami, si začrta nekakšno identiteto, nekakšno smer. Kaj lahko rečete o smeri ustanove, kateri ste pač vi programski vodja? Naša smer, naš moto lahko rečem, da je kulturni center dostopen, ali pa da ima programe vseh žanrov za vse generacije. Torej, v Šentjerneju vsi pojemo. Torej, glasbenih vsebin imamo veliko, z pihalnim orkestrom na čelu. Imamo otroci, vrtec, šola, veliko produkcij. Likovnikov, stalne likovne razstave različnih umetnikov, tako ljubiteljskih, šolskih, otroških, kot tudi akademskih slikarjev, kiparjev. Manko pa je na gledališkem področju, zato mi organiziramo gledališki abonma. Torej, poklicnih gledališč pridejo gledališča iz cele Slovenije. Izbor je
nameni vsako leto in se lahko pohvalim, da smo v teh 10 letih publiko že tako vzgojili, da je to že nekoliko zahtevnejša publika, kjer jim komedije na prvo žogo niso več primarna stvar, ker na začetku je bilo to samo malo smeha, malo zabave, zdaj si pa želijo že nekoliko zahtevnejših gledaliških izkušenj, ampak to je počasi, trdno delo, vztrajno in prideš tudi do tega. Prvo leto, če dovolite, prvo leto nekateri, smo že imeli prvo leto, prvo sezono abonma. Kaj to je abonma? Kaj dobim, če kupim abonma? Kaj, kako bom vedel, kdaj imam iti v gledališče? In tako naprej. No? Tako da, ja, vzgajamo. Počasi pa vztrajno. In prvih 10 let sodovi, rezultati so tu. Ja, lahko rečem, da cel kraj živi s kulturnim centrom, predvsem pa zato, moram pa poudariti, pri nas ni samo kulturni center, v bistvu je to nek družbeni center, pri nas se odvijajo tudi številne druge prireditve, izobraževalne narave, potopisne predavanja, slavnostne seje, žalne seje, različne, se pravi, dogodki, ki niso vezani samo na kulturo, ampak res so občani vzeli to stavbo, to našo odprto za svoje in radi prihajajo, radi. Torej, ta lepa kulturna zgodba, ker je pač le v, v imenu Kulturni center Primoža Trubarja, se bo nadaljevala tudi v 11. sezoni, 2019-2020. Lahko razkrijete morda kakšen cukrček, kaj prinaša? Ja, letošnja sezona pa je na podlagi teh 10-letnih izkušenj oblikovana zelo tankočutno, nekoliko detektivsko. Bo tudi predstava, kjer bodo obiskovalci, publika, porotniki. Tako da je ena taka interaktivna letošnja sezona, tankočutna. Za otroške, to sem pa pozabila povedati, za otroke imamo pa tudi otroški abonma, ki je sestavljen iz 7 lutkovnih, gledaliških, pantomimskih predstav, ker pa kulturni center deluje v okviru ekološke družbe Šentjernej, pa vsako leto v otroške abonma umestimo tudi eno predstavo za eko vsebino. Torej, izobraževanje od najmlajših pa do, tako, da rečemo, tako, najstarejših prebivalcev. Vse generacije. Vse generacije. Župan Ratko Luzar, ta kulturna identiteta je nekako zelo pomembna za občino Šentjernej. To vi vedno poudarite. Ja, res je to pomembna. Ko sem prevzel mandat, seveda smo kalkulirali stroške in vemo, da kulturen center sam sebe ne pokrije, ne, se ga pravi, mi ga moramo financirati iz proračuna. Od kraja sem se to mal jezil, ampak ko pa ugotoviš, kako kulturen center deluje, dogodki so obiskani, je čez 200 dogodkov na leto, in to je investicija občine v ljudi, v medsebojne odnose, v kulturo in ta kultura se že pozna predvsem na otrocih iz vrtca, iz šole in to je, ali naredimo 1 kilometer ceste več, kakšen kilometer ceste več, ali pa damo za kulturo, pač to tako je. In sem prav vesel, da ta kultura živi z ljudmi in da je dosegla namen. Elizabeta Košljan-Gegeč, programski vodja Kulturnega centra Primož Trubar v Šentjerneju, prvih 10 let je potrebno proslaviti, ne? Logično. Ja. In to boste storili 19. avgusta z slavnostno akademijo. Prav 19. avgusta pred 10 leti so se na široko odprla vrata te kulturne ustanove. Nas čaka kakšno presenečenje vsi tisti, ki pač bodo prišli pogledati, kaj bo 19. avgusta? Ja, vsi prav lepo vabljeni na eno slavnostno akademijo, ki bo tako kot tale naša sezona nekoliko čarobna, odkrila bo kotičke kulturnega centra, ki niso tako zelo vedno na ogled. Bo pa
Načrtujemo, če bo lepo vreme, da bomo kar vse zunaj naredili in potem goste povabili v kulturni center. Preplet. Želimo, da je ta slavnostna akademija spet za vse generacije, za vseh področji, se pravi gledališča, likovne umetnosti, glasbe, absolutno, in da se pokaže nek presek dogodkov, ki so se odvili v tem času. Temu bo namenjena tudi razstava znotraj prostorov kulturnega centra, kjer bomo poiskali plakate, vstopnice, letake, vabila, poročne fotografije, tudi poroke imamo pri nas v kulturnem centru, da ljudem pokažemo, da se spomnijo, kaj vse se pri nas že dogajalo in kaj vse zmoremo v resnici. Torej, vse poti vodijo, če ne drugače, 19. avgusta v kulturni center Primoža Trubarja v Šentjerneju, da skupaj obeležimo teh 10 let delovanja. Tradicionalno bo pa zelo dobro obiskani so dnevi občinskega praznika skozi Jernejevo 2019 in tukaj bo tam kulturni utrip tudi zelo močan. Ja, absolutno. Kulturni center je, kot sem že prej omenila, eno tako družabno stičišče našega kraja, naše občine. In ne samo kulturni dogodki, želela bi omeniti med temi dogodki eno otroško predstavo, Otroci za otroke, s humanitarno noto, kjer bodo prav iz vasi Vrhpolje otroci odigrali predstavo, zbrana sredstva pa gredo našemu občanu, Lukatu Cuglu, ki potrebuje različne terapije za to, da za njegovo kvalitetnejše življenje, da ima tako reči. Sicer v kulturnem centru od šahovskega turnirja do slavnostne seje občinskega sveta, do občina Župnija Šentjerni pripravlja dogodek za starejše in onemogle. Potem imamo v kulturnem centru pogojno, bom povedala, pihalni orkester občine Šentjerni pripravlja koncert, vendar ga ob lepem vremenu speljajo na glavnem trgu v Šentjerneju, ker vemo, da res je kulturni center lep, ampak ima občina tako veliko lepih kotičkov, vrednih, da se izkoristijo, da nismo nič ljubosumni, če se tudi kje drugje kakšna stvar odvije. Skratka, dolg čas ne bo. Ne? Hvala lepa za obisk, za to zanimivo predstavitev prvih 10 let kulturnega centra Primoža Trubarja v Šentjerneju in v imenu ekipe televizije Vaš kanal iskrene čestitke in kar tako pogumno naprej. Hvala pa, dobrodošli. V zadnjem delu oddaje Županova ura gostimo Radka Luzarja, župana občine Šentjernej, pa bova spregovorila še o nekaterih pomembnih naložbah, ki pa so bolj dolgoročnejše narave, ampak spet vse z namenom dvig kakovosti bivanja tistih, ki živijo v občini Šentjernej ali pa pridejo na obisk in si ogledajo kakšno naravno kulturno vrednoto in dediščino. Župan, veliko prilitega črnila in tudi naše televizijske kamere so pele, snemale, v arhivu se veliko najde zgodba Novi most Mršeča vas. Ste kdaj sanjali vi ta most? V tem je bilo veliko povedanega. Veliko krat in tudi nočne more so bile na samo sanje. Ta most je kar nas nekako razdelil, različna mnenja in usklajevanja in tako naprej, slabe volje, dobre volje. Ampak končno smo pa na zadnji seji, redni seji v letošnjem letu, se odločili, da to ne bo ne betonski most, ne lesen, ampak bo železen. Torej, kovinski. Tretja varianta. Tretja varianta in zdaj ni poti nazaj. Se stvar je zdaj odločena. Mi smo že idejni projekt, je zato izdelan, zdaj gremo v projektno dokumentacijo in tako naprej, da pripravimo most kot projekt in potem seveda zatem sledi finančna konstrukcija.
ki predvidevam, kolikor vas poznam, da bo ugodna, ne? Ker vi gledate, da so stvari racionalne. Ne, ta, če bi bilo po moji, bi bil lesen, ki bi bilo bolj ugodno, ne? Ta varianta ne bo ugodna, bo pa estetsko in učinkovitejša, boljša, bolj prijazna, bi rekel, kraju in da pa še noter. Zato smo najel profesorja Gabrielčiča, strokovnjaka za mostove, če vemo, ta most v Beogradu, največji most in njegov izdelek. Tako da je to ena taka, bi rekel, prestižen objekt ne bi bil. Ta most je tudi odločitev, da ime ima Reslov most in v naslednjem letu je 200 let, odkar je Resel nekje na tem mostu ali po tej bližini sprobaval svoj ladijski vijak. Ta je bil kovinski in tako naprej, da je on je bil tudi inovator velik stvari iz kovine in njegovih inovacij iz kovine, tako da je bila potem odločitev za kovinski most in to je to. Odlična zgodba, da v prihodnjem letu ogromno ljudi pride v Šentjernej in se to, ko bo most stal, tudi ogleda in poveže z Reslom, ne? Ja, ne vem, če bo most stal, vse je odvisno od finančne konstrukcije, sama občina, pravzaprav tak finančen zalogaj ne bo zmogla, tukaj bo mogla priskočiti država iz različnih ministrstev in upam, da v naslednjih letih to realiziramo. Dobro, bo pa verjetno pa prej stal objekt nova stanovanja ali saj nekako usporedno. Stanovanska sosedska se načrtuje, ne? Ja, stanovanska sosedska je opredeljena z prostorskim načrtom. Zdaj seveda za ta del prostora je treba investitorja. Se pravi, ali bo to privaten kapital, ali bo to, kako bo, še sicer ne vemo. Je pa to velik zalogaj, pravzaprav mi iščemo zdaj investitorja za to in pa seveda investitorji bojo tudi privatni vlagatelji ali pa privatni lastniki, ker en del bo namenjen za blokovska naselja, en del pa za privatne hiše. V katerem delu občine govoriva? To pa je na lokaciji med Šparom, kdor pozna Šentjernej, za Črpalko, pa do naselja Staro Sejmišče proti Gorjancem, proti vzhodu. Besedo ali dve, vsekakor o projektih, ki so dolgoročnejši, morava reči obvoznici Šentjernej sever. Ja, to je nujno, to se je pokazalo zdaj v zadnjem času, ko je bil tovorni promet preusmerjen čez Šentjernej. Mi vemo, da v križišče Šentjernej je preozko za te velike tovornake in so bili zastoji nenormalni in občina potrebuje obvoznico, če hoče se gospodarsko pravzaprav razvijati in tudi urediti promet. Ne gre več čez center prometa, je več in obvoznica je neobhodna. V kateri fazi je projekt? Ja, projekt je v idejni zasnovi, to je treba seveda uvrstiti v državne razvojne projekte in to je projekt za naslednjih 4 let ali pa še kasneje, odvisno od situacije. V eni od pogovornih oddaj županov Ura, mislim, da leto ali dve nazaj, sva načela naslednjo temo dom starejših občanov. Pač ljudje se staramo, se starajo, neminovno. Ja, demografska slika je zastrašujoča, kaj se nam bo zgodilo čez 10-20 let. Se pravi, starejših ljudi bo čez dalje več in za njih bo treba poskrbeti. Rojstev je manj, starejših več. Kdo bo poskrbel za vse te ljudi, je velik izziv za celoten svet pravzaprav. In tudi za vsako občino posebej, zato že nekaj let študiramo, kako se tega projekta lotimo, da bomo pripravljeni takrat, ko bo to še najbolj kritično. Mi v Šentjerneju rabimo dom starejših občanov. To je pač dom za mogoče 1% ljudi, ne? Za vse ostali pa moramo poskrbeti, da ostajajo čim dlje doma.
To pomeni, da je treba narediti mrežo, pomoč na domu, dnevni center in tako naprej. To je kompleksni problem, ki se ga moramo lotiti in to čim prej. Poskrbeli smo za najmlajše, da smo zgradili vrtec, zdaj so starejši na vrst in to je pravzaprav naša prioritetna naloga v tem obdobju. Naj povem, da smo bliži dokaj blizu rešitve tega, pa žal dolenjske občine v razpisu niso pridobili koncesije, tako da smo mi iz tega razpisa kot občina izpadli in mi smo se vključili v konzorcij domov, manjših domov po Sloveniji in smo pač nismo bili uspešni na tem razpisu, tako da to, ko se bo to ponovil, moramo biti zdraven in takrat se bo to problem rešval. Sedaj bova se pa iz projektov, ki so dolgoročnejši, vrnila pa zelo v sedanjost, čez dobrih 14 dni, Jernejevo, kar precej živahno bo, privabi veliko ljudi v vašo občino. Letos je še posebna poudarek, rdeča nit letošnje preditev v občinskem prazniku so konji, ne? Ja, mi praznujemo, Šentjerne je imenovan po Jerneju, sveti Jernej, Šentjernej in 24. avgusta je ta naš občinski praznik. Vsako leto ta praznik praznujemo skoraj cel mesec z večjimi dogodki. Letos bo teh dogodkov 42, manjših, večjih, to je neka inventura, vsako društvo se želi predstaviti. Osrednji dogodek bo pa seveda 24. avgusta, to je v soboto, kjer pa je rdeča nit letošnjega dogajanja so pa konji in pa kočije. Naj povem, da naše društvo Šentjernejska konjenica praznuje 20 let. In so potem se pred kratkim pravzaprav odločili, da oni organizirajo ta dogodek 100 kočij, se imenuje v Šentjerneju, kjer bo festival kočij. Te kočije bodo že sodelovali zjutraj na sejemskem prostoru, potem pa tudi v tradicionalni povorki in je konj nekako srednja tema. To bo prava paša za oči. Seveda pa morava reči še stavek ali dva osrednja slavnostna seja bo v občinskem prazniku. Podeljene bodo nagrade, priznanja. Nagrade, priznanja, tako kot vsako leto. To je standard in pa še veliko dogodkov. Atletski miting, kolesarski maraton, sejem, konjske dirke. Letos bodo tudi zanimive konjske dirke, naj povemo našim gledalcem, bodo tudi kvadrige, to so štiri vprege v rimskih opravah in je to prav spektakl za oči in za dušo, za da poprestri naše dogajanje. No, vsega danes ne bova izdala, bomo sproti na naši televiziji obveščali, kaj vse bo moč videti v prihodnih dneh v občini Šentjernej. Preden pa rečemo županu Ratku Luzerju hvala za tokratni pogovor, pa sledi še zelo zanimiva rubrika, bolj osebne narave, rubrika Bitka s časom. To je rubrika, kjer gostu, tokrat je z nami Ratko Luzer, župan občine Šentjernej, postavimo nekaj bolj osebnih vprašanj. Ne bo kviz, ne bo težko župan. Jaz bom izrekel besedo ali dve, vi pa boste čisto na kratko povedali, na kaj vas asocirajo te besede. Prostovoljstvo, dobrodelnost. Ja, to je tudi en moto mojega življenja. Sem član večjih društev in tudi kot podjetje podpiramo prostovoljstvo in društva, tako brez tega v Šentjerneju ne gre. Zidanica, pomišljaj, nebeški pogled.
Ja, zidanico moraš imeti drugače na Dolenjskem, ne moreš kandidirati za župana, tako da imam tudi zidanico. In veliko dogodkov je tudi tam in to je tudi del naše kulture, del našega življenja. Kaj pa je s tem nebeškim pogledom? Ja, ta pa pride potem, ko se zvezde prikažijo. Je pa drugače lokacija ne, nad Pleterskim samostanom. Nad Pleterskim samostanom. Obrazloživa, kaj te gledalci nas spremljajo po vsej Sloveniji, pa mogoče kdo ne bo razumel, kaj je s tem nebeškim pogledom. Ne. Ja, tako. Planica. Ja, Planica je povezana s Šentjernejem, tukaj je seveda Gorišek, naš občan, častni občan in tudi pomemben kamenček cele Dolenjske je ugrjen v to našo Planico, v našo zgodbo Planice. In ob koncu teden ima 7 dni. Za vas je en dan še posebej pomemben. To je četrtek. Ja, to je četrtek, ko imamo s prijatelji rekreacijo, da si najdemo čas, pravzaprav malo za druženje, malo pa rekreacijo in to je že zdaj, dolga tradicija. Pač vsako leto smo starejši, nismo toliko aktivni na nogometnem področju, smo pa na drugih. Sem slišal, da redko manjkate. Ja, če se le da pridem, ne, manjkam pa seveda. Imam drugih polno obveznosti tudi. Radko Luzar, župan občine Šentjernej, hvala lepa za ta zanimiv pogovor. Ob prazniku seveda vam in vsem vašim občanom vse dobro. Na Jernejevo poteka pestro, zabavno in da boste še naprej uresničevali vse te začrtene cilje, ki ste jih zastavili. Najlepše hvala tudi vam za čestitke in vsem gledalcem, pa seveda dobrodošli v Šentjernej v času Jernejevega praznovanja. Tako, spoštovanje in spoštovanje, prišli smo do konca, županova ura je končana. Radko Luzar, župan občine Šentjernej, pa je bil tokrat naš gost. Hvala, da ste bili z nami in srečno.